Kako pri vas zgleda študij enega predmeta? Ja, odvisno, različno od predmeta. Mogoče lahko izpostavim, da je ta zadnji predmet poslovna matematika, statistiko, ki sem ga začel študirati na Švedskem prvi teden. Sedaj sem drugi teden tu v Mariboru, v hotelu, kjer se pripravljamo z reprezentanco, ampak vseeno nekako usklajujem in se prilagajam na vse te oddaje nalog in pa te online teste in mislim, da mi to ne predstavlja prevelikega problema. Vedno si poskušam tako urediti predmet, da imam čas za pripravo, da imam čas za razmislek, da sem dobro pripravljen na vsako oddajo in to mi ne predstavlja prevelikega problema. Zaključili boste pa predmet kje? Zaključil ga bom pa najbrž tudi na Švedskem nazaj, kjer bomo na svetovnem prvenstvu čez 14 dni in tako da je nekako izgleda noro, ampak v bistvu se kar da študirati. Predo, hvala lepa. Hvala vam.